Dober večer vsem skupaj. Jaz bom kar začela, pa tudi mikrofona nam vzela, ker imam dosti močen glas, da se bom slišali. Jaz sem Tanja Cvetrežnik, prihajam iz društva Kopla Konopla. Smo društvo za zdravljenje s konopljo, kar ne pomeni, da je pri nas kakršenkoli zdravnik vpleten v to društvo, oziroma niti nobena pobuda ni bila zraven, ampak smo se pa združili poznavalci konoplje in nekako nam v glavah brenči, da že informiranje o konoplji zdravi, in s tem namenom smo si potem celo drznili dati tak ime našemu društvu. Danes bomo govorili o konoplji in ljudeh, kajti mi smo zelo, zelo povezani med sabo, čeprav zgledamo čisto različno, pa se mogoče na prvi pogled sploh ne zdi tako. Tako da bom danes na splošno vam skušala predstaviti o konoplji tiste stvari, ki se meni zdijo najbolj pomembne za eno bolj splošno razumevanje, pa upam, da vas bom toliko shecala, da boste pol še naprej iskali, pa da vas bo še kaj več zanimalo. To je ta rastlina. Jaz pravim, da je zelo pomembna, čeprav jo toliko časa nismo uporabljali. Zakaj je pomembna? Če začnemo čist v primarnih stvareh, v katerih so jih tudi ljudje, jaz mislim, da mogoče najbolj množično uporabljali, tudi pri nas, pa da je bilo splošno znano, je se pravi uporaba v industriji. V glavnem so včasih stebla konoplje lepo posušili, ko so pobrali dol seme in vse, in potem so s pomočjo teh vlaken, ki jih ima konoplja, delali tkanine, predvsem so delali recimo te rjuhe za listje spravljati iz gozda, pa tudi seveda obleke, to so bile zelo trpežne obleke. Potem seveda, kako konopljo olupimo, nam na sred ostane še tale stržen, oziroma pri konoplji mu rečemo pezdir. Danes vemo, da če to stvar zdrobimo, lahko naredimo opeko iz nje, in če gradimo z opekami iz konoplje, nam je to hkrati nekako se zaščitimo pred vdorom vlage, pred plesnimi, toplotna izolacija, skratka veliko bolj fajn stvar, kakor opeka, na katero moš potem še par plasti izolacije, pa ne vem kaj, še paropropustne folije pa to dajati. Če pa s konopljo gradimo, je pa edina stvar, poleg zidu, ki je še nekako bistvena, da se potem še na te stebre, s katerimi se pravi med stebre polnimo ali samo s to maso ali pa z opekam, in potem naredimo še nek zračni zid vmes, da še pridobimo še eno plast v bistvu izolacije in zapremo z lesom, in je to čisto ekvivalentno gradnji, ki v bistvu danes v gradbeništvu je standardizirana in najbolj laufa. Kakšna je pa cena potem te opeke? To jaz ne vem, jaz sem to opeko dobila v dar od gospoda Boruta Šketa. Sem prav rekla, Boručki je. V glavnem, če delate kaj z internetom, če se vpišete Konopljina hiša, letos je tudi ena cela hiša gradila, je veliko slik, pa tudi kontakti so, tako da on je nekako naslov za tovrstno gradnjo, oziroma s pripravo teh vlaken, za to se pa ukvarja pri nas konopljarna Hanabis. Oni so pa v kapli ali v kapli pri imajo zajcu. tako. Pri zajcu, Kaplja pri žalcu. Tako da se zdaj pri nas, ko so kmetje začeli to gojiti pa uporabljati, seveda v prehrani konopljo, je to v bistvu en odpadek, ki ga ne moremo zmleti v njivo nazaj noter, ker nam uniči mašino, ker so ta vlakna tako močna, tako da je treba to odstraniti iz njive, in potem je seveda lahko smet, oziroma lahko je pa zelo uporabno, in tudi pri nas se to zdaj s ponudbo materijala tudi veča v bistvu možnosti predelave tega materijala. Zdaj smo že na prehrani. To je po mojem mnenju najbolj primarna stvar, ki je bila nam vzeta, se pravi ta konoplja v prehrani. Ker danes vemo, da so semena zelo zdravilna, poznamo olje, ki je stisnjeno iz teh semen,
ki je tudi dostopno na policah. Ljudje, ki načeloma niso zelo bolni, pa začnejo se hraniti s to prehrano, začnejo bolj spati, kakšna stvar jih več naboli, ki so mogoče že starosti pripisali ali tako naprej, bom potem razložila, zakaj se to zgodi. Tako da v prehrani v bistvu največ se uporablja moka, ki je pa seveda iz semen, pa tudi olje, ki je iz semen, in potem je še nekaj stranskih produktov, iz katerega se potem naredijo pogače in razni prigrizki, oziroma se te semena lahko uporabljajo tudi v kakšnih domačih frutabelah ali pa kakšnih presnih torticah. Moka je tudi za kruh. Moka je tudi za kruh, ampak se ne sme kuhati samo s to moko, do 1/5 se jo doda, ker nima to lepka. Tako da, recimo, jaz uporabljam doma v bistvu povsod, ne dam zmeraj, ker se mi ne da, ampak velikrat, lahko v palačinkah, lahko v smutijih, v solati, semena se dodajo recimo lahko s smičem, lahko se z mletim cvetom tudi kuha, to bom še pojma več povedala. Potem imamo pa seveda uporabo v zdravstvene namene, o tem se pa zdaj največ govori, tudi se mi zdi, da največ ljudi zanima v bistvu ta tematika. Tako da bomo tudi to čisto majhen pogledali od blizu. Če gremo nazaj na zgodovino pogledati, pa da sam odmislimo v bistvu te materiale, ki so jih uporabljali, pa se zdaj sam pogledamo, kako so jo uporabljali v bistvu v medicini. In če tle pogledate skozi celo zgodovino človeštva, najdemo uporabo konoplje v zelo starih zapiskih Asircev, Egipčanov, tako naprej. S tem, da je danes razvidno tudi seveda iz raznih zgodb, ki so bile v tistih časih zapisane, pa so se še ohranile, da so zelo, zelo na različne načine to konopljo uporabljali. Tako da Asirci, ki so jo uporabljali kot zdravilo, so jo uporabljali recimo za vzburjenje, to je en podatek, ki se ga da prebrati, se pravi, lahko rečemo, da dvigne potenco. Potem v religiji v smislu meditacij in podobnih stvari. Egipčani so jo tudi poznali kot zdravilo, na zelo velik načinov so jo uporabljali. Dočim Grki in Rimljani niso poznali psihoaktivnih v bistvu lastnosti te konoplje, ker nekako da slutiti, da so tam rasle konoplje, ki niso vsebovali tako veliko tega THC-ja in temu primerno niso delovale psihoaktivno. Se pravi, so uporabljali konopljo, verjetno sorodno tem konopljam, ki danes tukaj okrog rastejo, ki so zelo protiučinkovite. Tako da, recimo v Indiji so uporabljali konopljo tisti, ki so se hoteli rešiti vseh skrbi in težav. Zdaj lahko to pogledamo v bistvu, kakor da so se hoteli malo umakniti v en svoj sanjski svet, ampak če pogledamo skozi strokovno razlago, je to v bistvu opis stanja brez tesnobnosti, kar pa vsi dostikrat doživljamo, ne vem, včasih že, ko greš na avtobus, pa je gužva, pa tako naprej. In lahko rečemo tudi stres, no? Tako da, če je veliko stresa, prav pa bi živeli med Grki in Rimljani, bi imeli zelo veliko možnosti, oziroma v Indiji, da bi to zdravilo nam predpisali. Indija je recimo bila tudi edina od držav, ki je kljub prepovedi obdržala konopljo v svoji tradiciji, zaradi tega, ker so sadji uporabljali za meditativne namene in oni so bili močni v času začetka prohibicije in si tega pač tam niso dovolili vzeti. Tako da pri Arabcih pa najdemo z 15. stoletja zapise, oziroma to je prav ena zgodba, nek poglavar, voditelj je imel hudo obliko epilepsije in je prišel zdravnik in mu je predpisal konopljo, ki je učinkovala, jo je pa moral jemati do konca življenja, tudi ta podatek zasledimo noter. Tako da sem zasledila, recimo, ko sem gledala, da so včasih zdravniki označevali te konopljine ekstrakte celo z izrazom PNC-ja. Meni je ta izraz bil čist neznan, pomeni v bistvu, da zdravi vse. Danes nekako
Jaz zelo težko trdim, da zdravi vse, lahko pa rečem, da zelo dobro se potrjuje, zakaj lahko konoplja oziroma njene učinkovine učinkujejo na tako zelo različno število različnih bolezni, takšnih pač in drugačnih. Konopljo so potem leta 1937 v Združenih državah Amerike prepovedali. Ne bom zdaj še te zgodovine razlagala, ampak zelo na kratko, če povem, pač Henry Ford je naredil avto s konoplje, poganjala ga je konopla, to je bilo v času, ko je farmacija bila v svojih začetkih, ko je nafta bila prišla ven, a ne v svojih začetkih in ti lobiji so se seveda ustrašili, da jim bo konopla, ki je seveda takrat povsod rasla, odvzela v bistvu ta biznis s plastiko, zdravili in z gorivom. In so potem zlobirali, da se je ta stvar prepovedala in sicer na način, da je to marihuana, ki prihaja iz Meksika in da povzroča, da bele punce se zaljubljajo v črne moške in skratka zelo rasistično je bilo, tudi veliko filmov je bilo takrat narejenega, Reefer Madness je najbolj očiten, tam je bilo zelo tako prikazan, če nekdo pokadi joint, rata čist nepriseben in agresiven in vse tako naprej. In na tak način, seveda je danes med nami ogromno ljudi, ki vse te pripovedke zadnjih, se pravi, tako poslušamo in seveda zelo lahko verjamemo seveda v to, kar so nam tudi že starši govorili. Tako da potem s konvencijo, enotno konvencijo o prepovedanih drogah leta 1961 so Američani uspeli prepričati tudi preostali del sveta, med takrat tudi Jugoslavijo, da smo to konvencijo tudi podpisali in ta konvencija je danes dokument, ki je takoj pod našo ustavo in pred vso ostalo zakonodajo o drogah je treba upoštevati to konvencijo. Je pa s to konvencijo težava, da je bila že v Jugoslaviji napačno prevedena in zaradi tega, ker je bila napačno prevedena, imamo mi danes rastlino konopljo v prvi skupini prepovedanih drog. Namesto, da bi imeli tam noter mogoče določene substance, ki jih konoplja vsebuje in bi imela razlog, da je prepovedana in bi jo prepovedali. To je edina rastlina, ki je v prvi skupini prepovedanih drog. Nobena druga rastlina ni noter. In eno samo psihoaktivno substanco vsebuje v tolikšni meri, da mi njeno te učinke lahko tudi občutimo. Zakaj sem prej rekla, da vam bom povedala, učinkuje na toliko različnih bolezni? Glavni izraz je endokanabinoidni sistem. Jaz ne vem, a ste vi to že slišali za ta izraz ali ne, je pa to v bistvu tudi, ko se pogovarjamo o zdravilih, o tistih bolnih, bi mogla biti primarna debata endokanabinoidni sistem, ne pa zdravilo ja, zdravilo ne. Tako da ta sistem je odkril Rafael Mešulam in sicer na tak način, da se je gospod vprašal, zakaj pa konoplja tako učinkuje na človeka, kaj ima za eno snov noter in ga je zanimalo in je potem uspel izolirati oziroma izvleči iz rastline nekaj kanabinoidov, ki so jih tudi preizkušali na opicah in so ugotovili, da je THC edini med temi psihoaktiven in so ga potem tudi, mislim, da sintetično uspeli ustvariti, ko so strukturo njegovo poznali in potem, ko so seveda odkrili, da se ta THC kanabinoid veže na neke receptorje v telesu, ker tako seveda lahko učinkuje, drugače ne bi mogel, so tudi potem posledično ugotovili, da imamo mi v telesu endokanabinoidni sistem, oziroma sistem, ki so ga po konoplji oziroma njenih substancah poimenovali, ki se odziva na sestavine v konoplji in jih imamo hkrati tudi v svojem lastnem telesu in jih proizvaja naše telo samo. Tako so seveda odkrili te receptorje CB1 in CB2 se jim reče. CB1 so tisti, ki vidimo tlele, tako rdečo obarvano, se pravi, so najbolj locirani v možganih, v predelu srca in v predelu rodil. CB2 receptorji so pa vse tole svetlo modro, kar vidite,
Tako da jih imamo res po celem telesu in morajo biti pomembni za neke funkcije. Tako da seveda raziskave so šle naprej in so odkrili, da imamo dva takale notranja endokanabinoida, se pravi dve snovi, ki delujeta na naše telo enako kot snovi, ki jih najdemo v rastlini konoplja. Tako da beseda anandamid je naš notranji THC, se pravi, ga mi proizvajamo sami. Seveda, starejši, ko smo, manj se te snovi proizvaja, tako da pri otrocih zelo dobro vidimo, kdaj je naval te snovi več, se pravi, kadar jih vidimo, da so vsi zbezlani, ki so toliko veseli, da grejo jutri na morje, takrat dela ta anandamid. Jaz recimo lahko rečem, da sem velik naval tega anandamida doživela takoj po porodu in sem prepričana, da tudi moj partner, ki je bil zraven. To so eni taki občutki, ene euforije, v bistvu nerazložljive, ene sreče, enega veselja. Takrat pač ta stvar dela. Ta 2AG je pa, sprav deluje na naše telo tako, kot CBD, ki je pa drugi najpogostejši in tudi najbolj raziskan kanabinoid v konoplji, poleg THC-ja. Tle spodaj imate tale internetni naslov, to je film Znanstvenik. Režiral ga je Zach Klein in na tej povezavi imate tudi slovenske podnapise. Ta film zelo dobro pove, kako je ta zgodba šla, kako so oni potem preizkušali te snovi, kako so ugotavljali in tudi zelo lepo razloži, kako konoplja deluje na človeka oziroma da lahko se odzivamo na različne načine in tudi opiše, na kakšne različne načine se lahko odzove človek pod vplivom te psihoaktivne substance. Tako da dajte si ga pogledati, če imate čas, vam bo ta endokanabinoidni sistem mogoče majhen bolj jasen. Tako da jaz imam ta endokanabinoidni sistem za odkritje tisočletja. Zakaj? Zato, ker ga imamo prav vsi sesalci in vretenčarji, se pravi, nismo ljudje tisti, ki smo nekaj posebenega, ne? To so sprav žirafe, kenguruji, ježi, zajci, konji, karkoli se spomnite, imajo tudi nekatere druge živali endokanabinoidni sistem oziroma njihova telesa reagirajo na kanabinoide, recimo čebele, ki niso ne sesalci, ne vretenčarji, pa nimajo tega endokanabinoidnega sistema, ampak snovi v konoplji, ko one nabirajo cvetni prah moških rastlin, delujejo na neke receptorje in jih ščitijo pred dvema nevarnima čebelima boleznima. Tako da, sprav, tudi za druge živali je ta zadeva zelo pomembna. Tako da jaz mislim, da še zelo dolg ne bomo mogli oceniti škode, ki smo jo naredili v bistvu našemu ekosistemu in vsem ljudem in živalim, ki v bistvu njihova telesa nekako na te snovi delajo. Počasi se pa že, mislim, da razjasnjuje, koliko škode smo naredili vsaj človeku. Tako da konopljo seveda lahko uživamo, ko smo zdravi in ko zbolimo. Ni konoplja nekaj, česar se dotaknemo takrat, ko nam je že zdravnik rekel, da imamo raka ali pa ko že umiramo od, ne vem, tablet proti, ne vem, sladkorni ali pa kakorkoli. Ampak je v bistvu stvar, ki bi jo mi mogli v bistvu čist preventivno za ohranjanje svojega notranjega ravnovesja, ki nam ga omogoča endokanabinoidni sistem, če je zaktiviran. Tako da bi v bistvu lahko preprečili veliko enih bolezenskih stanj, ki se pač zdaj skozi bolj pogosto pojavljajo, odkar konoplja ni več v naši prehrani. Večino avtoimunih bolezni je ogromno, psihičnih bolezni je ogromno. Moje mnenje je, da ko so nam vzeli konopljo, so nam pač onemogočili marsikaj, da bi se mi boljš počutili. Ne samo določen tip hrane, ampak tudi konoplja sama. Prej smo imeli recimo eno gospo, ki je rekla, da je olupljena semena iz konoplje. Se pravi, to so semena, ki ne vsebujejo nekakršnih kanabinoidov, teh snovi, o katerih govorimo. Pa prav, da je zdaj po ne vem koliko letih spet začela spati, da je hrbet, ki je imela nesrečo, ne boli več toliko. Tako da so še midve bile v bistvu presenečene, da že samo seme lahko pokaže pri človeku tako močen odziv. Ja.
Lahko pa tudi povem, recimo, da ljudje, ki so zdravi in ne uživajo veliko nekih tablet ali pa kakšne kemije, da pazijo na prehrano, zelo hitro začutijo delovanje konoplje, tudi se pravi, če govorimo o konoplji v prehrani. Zelo hitrš. Ker ljudje, ki po konoplji posežejo, ko so že zelo bolni, pomeni, da so že ponavadi veliko tablet pojedali in vsega tega, konoplja v telesu potem najprej sanira škodo, preden lahko da kakšen pozitiven efekt. Še zraven tega. Tako da pri tistih, ki so na zdravilih, precej dalj časa traja, da se vzpostavi eno tako ravnovesje, pa ena terapevtska širina, da v bistvu bolniku odgovarja, da ni preveč zadet, da lahko kljub uporabi, se pravi, močnejših izdelkov iz konoplje še vedno hodi v službo in da, se pravi, živi naprej tako, kot je živel pred uporabo konoplje. In se izkaže, da tudi veliko bolj kakovostno potem živijo. Tako da, če gremo, se pravi, semena moka, to sem že malo prej povedala, olje iz semen, lahko pijemo tudi čaj, lahko ga tudi na naši stojnici, če boste še kaj mimo okrog hodili, ga bomo jutri spet imeli. Potem pa cvetovi so v bistvu tisti, ki imajo največ, ki imajo pravzaprav vse, kar mi od konoplje hočemo imeti, imajo semena in imajo kanabinoide. Tako da konopljo uporabljamo potem lahko v prehrani, recimo jaz si te cvetove, ki imajo semena noter, ki sem jih dobila pri kmetu, zmeljem v prah in potem ta prah dodajam ali v kosmiče, ali v solato, ali v kakšno omako, ali v palačinke, namesto moke, eno žlico dam. In potem to vrstno obdelavo, se pravi, da konopljo uporabljamo samo suho posušeno, ali pa jo še zraven pregrevamo, dobivamo dva različna spektra kanabinoidov. Tako da je razlika, ali jo uživamo surovo ali predelano. Tako da je fajn, če se potem to meša med sabo. Ko pa seveda zbolimo, pa tudi ni za navrat na nos ene smole si tišati v usta, je zelo fajn se pozanimati za najbolj primeren način uživanja, se pravi, nekdo, ki hodi v službo, absolutno ne more jesti smole, ker ne bo mogel prvih nekaj dni v službo iti, ker bo psihoaktiven učinek prehud. Tako da, seveda, odvisno od tega, katera bolezen je, pri katerih boleznih so bolj učinkovite sorte, ki imajo več CBD-ja, pri drugih boleznih tiste, ki imajo več THC-ja, pri nekaterih boleznih je celo fajn, da je vsakega približno enako, oziroma mi, konopljarji, ki nismo zdravniki, govorimo, da je treba konopljine substance uživati čim več hkrati in čim manj takih, ki so izolirane ven, posebej brez ostalih zraven, ker je tudi učinkovitost veliko boljša, če je več teh snovi. Prej, ko sem vam razlagala, recimo THC pa CBD delujeta čist različno. THC se veže v celice, CBD pa tisti, ki tvori določene aminokisline, ki potem odstranjujejo odvečen THC, se pravi, laično povedano, preprečujejo preveliko zadetost, hkrati pa omogočajo tistim molekulam THC-ja, ki morajo priti v celice, da se tudi noter absorbirajo. Se pravi, eno brez drugega je kar malo igračkanje, če se mene vpraša. Tako da je fajn, da je tega čim več. Tako da tudi naši zdravniki so v bistvu zdaj v svoji šoli za zdravnike imeli, da se vedno predpisujeta vsaj ta dva kanabinoida tudi pri zdravilih, ki so zdaj pri nas nekako dovoljene. To je v kakšni obliki? Jaz ne še vprašam. Zdajle, evo, prideva. Takole. Evo, način uživanja. Se pravi, oralno, rektalno, zraven bi lahko bilo še vaginalno za nas gospe, pa potem imamo seveda zunanjo uporabo, ker so pa razne kreme, obkladki in tako naprej. Vedno seveda rabimo rastlino. Ne glede na to, ali imamo konec koncev eno zdravilo registrirano iz konoplje, ali smo dobili smolo, nekdo je rabil na začetku rastlino, da je potem to lahko izvlekel iz nje. Tako da, prej sem vam povedala, lahko jemo svežo
pravi, ali pa tudi posušeno v prehrani, sveža je fajn za kakšne sokove recimo, ali pa tudi par listov recimo v solato, tudi čaj se da iz sveže delati. Lahko iz nje izvlečemo smolo, smola se pa potem predeluje lahko v svečke, lahko v macerate, lahko v tinkture, se pravi odvisno, za kakšen način se je človek odločil uživati oziroma kar pritiče v bistvu njegovemu bolezenskemu stanju, ali pa tudi, če ni bolan, se tudi lahko kdo odloči, da bo užival macerate ali tinkture, ali jo celo mogoče kadil z uparjevalnikom, kar je nekaj čist drugega kakor joint, ker smo pač nam največkrat po glavi zašumi, kadar govorimo o uporabi konoplje, ampak je to nekako najslabša možna varianta zaradi vsega gorenja in stranskih produktov gorenja, tako da uparjevalnik je ena odlična stvar za tiste, ki imajo recimo astmo ali pa dihalne težave, ali pa recimo, kadar je potrebna hitra aplikacija, se pravi Tourette sindrom, epilepsija, migrena, je to zelo fajn stvar, ker imaš zelo hiter prerok, pa v bistvu potegneš ven iz tega najboljše snovi konoplje brez škodljivih vplivov. Macerati so potem raztopine v oljih, tinkture pa v alkoholu, tako da kadar se v alkoholu raztaplja, moramo vedeti, da konoplja učinkuje potem močneje, kakor brez alkohola, tako da so tinkture tudi zelo uporabne, ni se pa zaigrati, da bi konoplo in alkohol mešal v večjih količinah, to se potem jemlje po kapljicah. Iz smole se potem naredijo še svečke, ki se uporabljajo rektalno ali vaginalno, se pravi, pri ženskah je vaginalno, kadar so težave seveda tlele v področju rodil, lahko tudi na dojkah. V glavnem pa se priporočajo svečke vsem tistim, ki imajo probleme z zdravjem od popka navzdol. Kadar so pa težave z zdravjem od popka navzgor, takrat se pa potem priporoča oralno jemanje ali pa inhaliranje s tem uparjevalnikom, se pravi čisto odvisno od težave, ki jo človek ima. Kot zunanja uporaba so pa mišljene, se pravi, lahko hkrati, lahko tinkture, se pravi, če cvet konoplje namočimo v šnopec, ki je vsaj 60%, potem lahko to, kar bo alkohol izvlekel, uporabljamo za obkladke proti vnetjem. Je zelo fajn stvar, ker pri vnetjih, recimo kakšnega živca ali pa kaj, največkrat nam ne ostane drugega kot antibiotik, tle pa po enem, dveh obkladkih vnetje, mislim, ne moraš verjeti, koliko hitro mine, no. Macerat se pravi v maščobah, to pa lahko alkohol, olivno olje, tako da potem po kapljicah lahko doziramo, lahko pa si naredimo tudi kremo s kakavovim maslom, s kokosovim maslom, pa se potem mažemo. Kakšne punce, ki imajo težave z mozolji, imajo rade to, včasih če kakšen, ne vem, komolc boli, pa kolen boli, pa črnice, pa rane, pa opekline, pa starostna znamenja, pa bolečine recimo v sklepih, kadar je ta karpalen živcev vnet. Tako da jaz kremcem pravim, maži, kde boli, ker tudi na zob lahko namažeš, če te boli, pa načeloma neha boleti. Se pravi, macerat cvet s olivno olje? Ja, lahko cvet namočite v olivno olje, pa pustite, pa oziroma malo pretresete, pa ti kanabinoidi grejo dol in potem to olje lahko uporabljate za mazati, za kuhati, za jesti. Samo če ga boste potem, se pravi, odvisno, katero konoplo boste vzela. Če vzamete konoplo, ki ima veliko THC-ja, ko jo boste pregrevala, boste z nje dobila točno tisto, kar biti nočete. Se pravi, da boste zadeta, če boste to jedla. To je treba vedeti. Če pa vi konoplin cvet, ki ima veliko THC-ja, pojeste surov, vam pa nič ne bo. Zato, ker cvet, ko zraste, vsebuje v glavnem THCA, to je kislinska oblika, in šele s pregrevanjem se ta kislinska oblika spremeni v psihoaktivni THC. Če boste pa z industrijske konoplje to delali, potem pa lahko brez skrbi tudi za vnučke kuhate, pa ne bo nobeno nič, no. Niti ne boste opazila, oziroma probajte sama najprej
To je najbolj ziher. Tako, svečke se pa delajo s kakavovim ali pa s kokosovim maslom. Seveda je treba pol vedeti, koliko močne si te svečke naštimaš. Svečke so fantastične zato, ker pri takem načinu uporabe psihoaktivnega učinka ni. Tudi, če je v svečkah zelo, zelo veliko THC-ja. Tako da svečke so zelo priporočljive za recimo rakove bolnike, ki morajo čez res veliko tega skozi svoje telo dati, da se sanira nazaj oziroma da se vzpostavlja avtogeneza, da lahko se telo samo zdravi, ker mi imamo mehanizem za samo zdravljenje vse. Problem je, ko ne dela, ne? Tako da so svečke res zelo učinkovite tudi iz tega vidika, da je absorpcija teh snovi veliko večja, še enkrat večja, kot pri recimo kajenju ali pa če jemo to oralno. Tako, jaz sem zdaj to zaključila za enkrat. Tlele sem vam še dala zdaj za naprej za predavanja, če vas mogoče kaj bolj dotično zanima glioblastom oziroma rak možganov. To bo jutri od 2 do 3. Tlele imam tudi programe, si lahko vzamete, vam ni treba pisati. Potem v petek bomo razkrivali, kakšna je razlika med naravnimi pa sintetiziranimi kanabinoidi. To bo 6 do 7, tudi tukaj. Potem v soboto bo pa naš gost Rick Simpson, verjetno ste slišali za njega, če ste za konopljo slišali. In on bo prišel v bistvu prav zato, da bo imel 2 ure časa za tiste bolnike, ki bi radi njega povprašali o njegovih izkušnjah, ker jaz mislim, da izmed vseh ljudi, ki jih jaz poznam, je definitivno Rick Simpson največji spekter bolezni videl z ljudmi, ki jim je pač pomagal. A bo poskrbljena za prevod? Jaz mislim, da bo. Ja, ponovadi so slušalke, vsaj mislim. Upam. Če ne pa jaz zraven. No, pa še eno sliko, recimo tako izgleda konopljin list, če ga prerežemo. Meni je zelo všeč. Ja, ne? Tako da jaz mislim, da če gremo, malo zafilozofiramo pa rečemo, da je Bog naredil vse, kar je okoli nas, zakaj nam je to podtaknil? Tudi ni nam zastonj podtaknil receptorjev, ki sprejemajo te snovi. Tako da pravim, konoplja se nam smeje, jaz želim, da bi se mi tudi čim prej smejali, da bi dosegali lahko samo oskrbo, ker s tem se potem skoraj sigurno rešimo črnega trga, rešimo se sumljive trave, če se po domači izrazim, ker vse vemo, ker na vrtu vzgajamo od solate, korenja, paradižnika, tudi ne špricamo, pa ne gnojimo kar z nekimi neumnimi stvarmi. To je konoplja ena poljščina, tako kot vse ta druge, in ljudje čisto lepo znamo vzgojiti, ne glede na to, da nekateri nas skušajo prepričati, da to ne znamo in nismo sposobni. Ja, ampak vse jih policaji potem vse poberijo. Kako naj zdaj na vrtu vzgojim? To je tako žalostna zgodba, ker pri nas po zakonu, če imate vi konopljo eno na vrtu, pa bi vas nekdo dobil, potem bi policaj prišel, bi vam napisal kazen za prekršek, ki bi rekel čau, in bi bila oba zadovoljna, bi si jo drug let spet posadila, pa upala, da noben bo prišel. Pri nas je pa odvisno, v katerem delu Slovenije živiš. Če živiš v Prekmurju, potem ti najdejo gram konoplje, greš za 3 leta v zapor. Čeprav, se pravi, imamo zakon, ki bi opredeljeval to kot prekršek. Tako da, ne vem, beremo v časopisih, da so ustavili enega tujca, ti spomniš, ki je bil. Imel je pri sebi ne samo konopljo, ampak še eno goro nekih drugih drog, tudi sintetičnih, in je plačal 200 evrov kazni in je šel. Če bi to meni najdel tlele, tako usedem, da kar res ni. Brez da bi me kdo vprašal, ali je bilo to zame ali je bilo to za kjerkoli drugega. Tako da pri nas, sicer tudi iz sodne strani se zdaj počasi malo spreminja, tako da so prvega bolnika so oprostili, celo ta člen, s katerim pošiljajo ljudi v zapor, se pravi, ki pravi o tem, da vsakdo, ki goji konopljo, mu je že praktično dokazana preprodaja in to je kaznivo.
Tako da ta člen je v ustavni presoji. Kdaj bomo dočakali to presojo, še ne vemo, ne? Tako da če bi naša država delovala nekako po pravilih, bi s tem, ko je šel nek člen tako pomembnega zakona v ustavno presojo, mogli prenehati vsi postopki vseh ljudi, ki so v postopkih zaradi tega člena. Tako da, kakor imaš srečo. Največja žalost je pa v resnici to, da največ ljudi zdaj, ki gojijo konopljo, so starejši, seveda, in potem nek sosed, parjav, tamle pa moja soseda goji konopljo in pridejo in poberejo konopljo in kar pomeni, da tudi pobere moža od te gospe, če me razumete. Nobeden te gospe ne vpraša, mislim, oni rečejo, vi ste hotela to preprodajati, gojite, konc in kazensko lepo jo ovadijo. Nič jih ne briga, a je ona ima bolnega moža doma, ki so mu zdravniki že rekli, da mu ni več pomoči, pa je posegla po konoplji kot po skrajni sili. Ker tudi inštitut, zdaj se nam spomnila točno prav, da če ti nekaj počneš, s katerim ne škodiš ničemur, tudi če je to zakonsko prepovedano, kadar je to skrajna sila, takrat ti to lahko počneš. To se pravi, da v skrajni sili bi konopla mogla biti omogočena tistim, ki jim več ne pomaga, ne more pomagati klasična medicina. Mene zanima samo na primeru otrok, zdravljenje otrok, ker je to dosti vprašanje etičnosti, predvsem zaradi psihoaktivnih snovi. Imate kje izkušnjo s tem mogoče? Tako bom rekla, bom najprej en predpodatek povedala. Da otrok sploh nastane, ima spermi kanabinoidni receptor in jajčice ima kanabinoidni receptor. In če ta receptor ne dela, do oploditve ne more priti semenčica v jajčice. Tako zelo je to globoko, ta pomembnost endokanabinoidnega v našem sistemu. To zdaj ne pomeni, da jaz pravim, da je treba otrokom dati THC. Ampak otrokom, ki trpijo za rakom in so na hudih zdravilih in bruhajo, je neetično odklanjati stvar, ki pomaga preprečevati tovrstne stranske učinke. Sploh glede na to, da konoplja v telesu ne more povzročiti škode, zaradi katere bi telo v kakršnem koli smislu nehalo delovati, začelo delovati narobe, oziroma ne vem, da bi se zaradi tega tumorji delali ali karkoli. Tako da absolutno mislim, da je treba seveda omiliti konopljo že iz tega vidika mladim, ker danes mladi razlagajo okrog, da je zdrav konopljo kaditi svojim profesorjem. To je daleč od tega. Naša naloga je, da tudi te otroke izobrazimo, da ni konoplja samo joint, ampak je še veliko enih drugih stvari, pa se mogoče ne bojo tako zelo osredotočali na to. Ali pa se bodo, ko bodo to potrebovali, se pravi, tudi otroci so, ki to stvar potrebujejo, če jo njihov organizem ne proizvaja dosti. Ne pa kar po defaultu vsakmu. Oziroma, veliko konoplje je take, ki jo lahko otrokom dajemo že danes, brez kakršnih koli skrbi, da bi bila psihoaktivna. Ali da bi, karkoli z njimi bilo narobe. Kako konoplja bi ta dela, recimo? Kaj? Kakšna konoplja? Kakšna je to konoplja? Kakšna je konoplja? Se pravi, če jo boste vi sama gojila doma, boste verjetno vedela, kakšno seme ste posadila. To je prva stvar. Ne nizozemska uradna, ki je po internetu. Ja. Saj tudi so pri nas tudi, v Avstriji sadike teh konopelj z visoko vsebnostjo THC-ja prodajajo tako, kot pri nas sadike solate in tako naprej. Ker Avstrija spoštuje konvencijo tako, kot je napisana in rastline nimajo prepovedane, ampak imajo narejen tako, da lahko konopljo gojiš. Ni važno, kakšna je vsebnost THC-ja, ampak v skladu z njenim namenom. Se pravi, so sorte, ki so za gojenje semen, pa pol ne gledajo, ali je do 0,2 THC-ja ali je do 0,5. Ker če vzameš tisto, ki ima do 0,5, bo imela 3-krat več semen na konec. Pa tudi, če jo za vlakna proizvajaš, je fajna tista od 0,5 THC-ja do 0,7, ker so vlakna bolj prožna in bolj trpežna in močnejša. Pri nas pa so to v bistvu konvencijo si kar vzeli, da je vse ostalo prepovedan, ker izstopa iz 0,2 v bistvu tega merila THC-ja. V konvenciji pa piše, da samo te konoplje so subvencionirane. Razumete absurd?
Oni so pa kar rekli, ne, zdaj pa nič ne bomo. Tako da pri nas samo lahko ta subvencionirane konoplje se gojijo. Nobena druga sorta, ker so narobe pač prevedli. Vi kot predpostavljam, da je to neko društvo, ne? A ste poskušali na kak način prodreti s tem, da se ta konvencija začne spoštovati, da se naredi ta prav prevod in da se potem upošteva takšna, kot je podpisana v originalu, ker imamo sigurno original in seveda, če je prevod napačen, bi se to moralo dati. Glede, to je tako, jaz sem začela za tole konoplo zanimati čisto iz svojih osebnih interesov in potem sem tudi spoznala druge ljudi in smo pogruntali, da je fajn, da se malo združimo, da bomo mogoče na tak način lahko bolj jasno opozorili našo vlado, točno ta napačen prevod konvencije na to, kako se izigrava pravzaprav vlado in ministrico, kadar se spreminja ta zakonodaja in tako je v bistvu nastal ta društvo. In potem smo vsi ta svoja društva odprli, smo ugotovili, da ne tudi kot društvo, ker mi smo pisali na vlado, mi smo pisali na ministrstvo, mi smo pisali vrhovnemu državnemu tožilcu, potem Vlasti Nussdorferjevi, ki je za človekove pravice. Ni da ni, ampak odgovor je enostavno ne hodijo nazaj. Potem smo se zbrali, smo naredili tale odbor za konoplo, smo naredili tiskovno konferenco, da smo tudi na ministrstvu te naše zahteve poslali, se pravi, da se pravilno jo obravnava, da se spoštuje zakonodajo, ker zakonodaja sama po sebi naša ni slaba, samo ne spoštuje se jo. Ne? Se pravi, smo samo zahtevali, da naredijo red, tam, ker smo opazili, da ga ni. In ministrstvo z nami ne komunicira. Potem smo naredili celo zvezo, se pravi, odbor je neko civilno združenje, niti ni registrirano, smo se registrirali uradno zvezo, ker zveza mora biti član komisije za droge, da bi imeli kakršnokoli veljavo, pa nas kljub pogovorom z državnim sekretarjem Slapnikom ne pridemo do razgovora z nikomer na našem ministrstvu za zdravje. Tako da je to zelo žalostna zgodba. Zdaj recimo peticijo zbiramo podpise, lahko se pridružite prav zaradi tega, tudi na kratko piše tam še enkrat, kaj so te v bistvu naše zahteve. Tako da kljub temu, da ministrstvo se prav na naše stvari ne reagira, smo pa takrat v delu brali, da se obnašamo skrajno nespoštljivo in da smo žaljivi in da take komunikacije oni ne želijo imeti. Ampak mi smo samo opozarjali na napake, ki bi jih oni, ki so tam zaposleni že več kot 20 let, mogli opaziti že zdavnaj. Tako da zdajle od prejšnjega tedna po novem nimamo več napačnega prevoda na uradnih državnih straneh. Se pravi, nimamo gor konvencije, na katero se pravzaprav sklicuje vsa ostala zakonodaja okrog vseh ostalih drog. Zdaj se nekaj novega pripravljanja preko zdravniške zbornice. Sem jaz slišala, da sicer bojo nekako priznali, da se to lahko uporablja, ampak prejiti pa ne bo šli. To je zdaj, ta zgodba gre pa v bistvu tako, da je, seveda, mi delamo ta predavanja, saj jaz zdaj že ne 3 leta, tako da ljudje so se naučili, so pa šli še kam drugam vprašati, kaj prebrali in so pogruntali, da pač nekaj je na tej konoplji in seveda normalno mi zdravnikom zaupajmo, da oni vejo, kako se tem stvarem tiče in so ljudje ugotovili, da zdravniki vejo manj kot oni. In zdaj je to tako daleč prišlo, da so v bistvu te zdravniki splošni od spodaj začeli pritiskati na zdravniško zbornico. In zdaj ni preostalo drugega več po vseh dokazih, da konoplja zdravi in da to morajo priznati. Zdravniška zbornica je pa s sklepom ukazala, da mora komisija za droge pripraviti zakonodajo tako, da bo omogočeno gojenje tudi na naših tleh in da omogočimo zdravljenje tudi z rastlino konopljo. Ker pa tam delajo že 24 let, se pravi eni in isti ljudje, ki so to zakonodajo pripravljali, so zdaj namesto, da bi se v bistvu po proceduri, ki bi mogla biti sklicala komisija za droge, kjer bi se pripravilo vse gradivo, ki bi razlagalo, zakaj je treba spremeniti oziroma konopljo vzeti ven in potem gre to v medresorsko usklajevanje in tako naprej in potem sledi javna razprava in potem se naredi predlog uredbe, ki jo podpiše potem ministrica in seveda predsednik vlade. Pri nas so pa direkt iz, se pravi, sklepa odbora za zdravstvo
nekdo, tri odgovorni so Vesna Kerstin Petrič, Hren, Jože Hren in Veselic, ne bom dala roke ogen, že kar pripravili predlog uredbe. Brez javne razprave, brez, se pravi, da bi različni ljudje iz različnih, se pravi, tudi mi med drugim kot predstavniki zainteresirane javnosti oziroma nevladnih organizacij lahko podali kakšno mnenje, na podlagi česa bi se to oblikovalo. Ne, to je že narejeno in čaka samo še, da mine čas, da bo ministrica slepo podpisala, ker zaupa tem uradnikom. Tako da, kaj se bo zdaj zgodilo? Se pravi, zdaj sintetični THC je že dovoljen od Bratuškove, v marcu so spremenili uredbo, da so dovoljeni tudi naravni izvlečki iz konoplje, zdajle bojo pa naredili tako, da bodo lahko uvozili tudi cvetove konoplje, še zmeraj jo bojo pa pustili v prvi skupini in še vedno jo ne bomo gojili v Sloveniji. Se pravi, so pripravili ta predlog uredbe, čist drugačen, kakor je bil sklep odbora za zdravstvo. In enako se je zgodilo, ko smo mi podpise zbirali, oziroma SKS pa Jaka Bitenc, jaz sem takrat pomagala, so potem ti isti uradniki na podlagi tega dovolili oziroma predstavili sintetični THC v drugo skupino. Ker je bilo absolutno v nasprotju s tem, kar so ljudje zahtevali s tem podpisom. Ampak so ti uradniki lepo to tako izkoristili. Tudi zdaj, ko govorijo, recimo tele oddaje, ne vem, če ste gledali, Studio ob 17, pa Dobro jutro Slovenija je bilo, pa kje pa vaš Čevelj Žuli, so govorili o tem, da morajo zdravila priti do tistih, ki jih potrebujejo, da jih morajo tisti, ki jih potrebujejo, dobiti na recept, da mora to plačati zavarovalnica. In to se sliši vse super krasno, ker tudi jaz, da nisem vsa živčna pri mojih 6 otrokah, tudi mislim, da sem pa kaj to, kdaj potrebujem. Ampak meni to zdravnik ne bo napisal. Zdravnik bo to napisal samo nekomu, ki mu klasična zdravila več ne pomagajo, se pravi, da so ga že odpisali z vseh možnih poskusov, potem tistim, ki bojo imeli recimo kronično obliko raka, se pravi, da se bo že pojavil že tretjič, ali pa tistim, ki bojo recimo prvič imeli raka, pa bodo imeli hude stranske učinke po kemoterapiji. In tudi te doze, ki jih bojo oni dajali, bodo v bistvu zgolj blažile simptome, daleč pa od tega, da bi bile to terapevtske doze. To se jaz bojim že ves čas in bolj, ko gre to tam naprej, bolj se mi pač izkazuje, da je to. In nas tudi potem prepričujejo, da mi ne znamo te konoplje vzgojiti, ampak če damo roko na srce, ko je konoplja zginila z javnega prostora, jo je nekdo gojil doma v kleti ali pa, ne vem, na skrivaj, na vrtu, to niso bili zdravniki pa strokovnjaki, to so bili čisto navadni ljudje. In če ne bi tega potem zaradi skrivanja preselili v notranje prostore, potem tudi danes ne bi imeli konopelj, ki imajo toliko večje vsebnosti THC-ja, da so lahko tudi toliko bolj učinkovite. In če ne bi, se pravi, zaradi umetnih pogojev se te substance tako namnožile, danes marsikakšnega kanabinoida ne bi mogli odkriti, ker jih konoplje vsebujejo tako zelo, zelo, zelo malo. Tako da, hvala Bogu tistim, ki so si upali, pa so to skrivali, da se je to ohranilo, to znanje in vse to, in vseh teh 70 let se je to delalo tako, brez posebnega znanja, brez posebnih regulacij ali kakorkoli, in je res neumno danes, saj tem ljudem se zdi neumno, verjetno, da jih tam nekdo na televiziji, ki ga slišiš, da nima pojma o rastlini, prepričuje, da on to ni sposoben narediti. Tako da bomo videli, kam bojo te stvari pripeljale, ampak zaenkrat še ne kaže nič dobrega v tem smislu, kar smo načeloma ljudje hoteli. Tako da bomo še mogli biti agresivni. Recimo ta oddaja, ste omenili, Dobro jutro, to precej ljudi gleda, Tukaj bi bilo mogoče zelo dobro, da na tako predavanje, če malo skrajšano, da se bodo pustili do časa dobro, ampak na ta način bi se znali večji krog ljudi, Ja, sej, mi smo se tudi trudili zelo do novinarjev, recimo društvo NEI je 3 strokovne seminarje že priredilo, pa bo enega spet, ko bo od 21. do 23. aprila tukaj, pridejo te strokovnjaki, ampak
če se mediji kljub vsem vabilom, pa zdravniki, pa politiki ne odzovejo, potem smo mi v bistvu mrzli. In edini, zdajle, če ste gledali kaj 24 ur zvečer, je bil predsednik naše zveze Dejan Herenda tam, prvič pred kamero v vseh teh letih. Zakaj? Zato, ker so novinarji zvohali afero. In potem je bilo zelo fajn še nas zraven postaviti, ampak še zmeraj pa nismo prišli do bistva, da bi mi pred kamero uspeli povedati, se soočati s temi zdravniki, pa s temi, ki pripravljajo to zakonodajo, ker si enostavno ne upajo. Ker jih nesemo na znanju o konoplji od A do Ž povsod. In se ne upajo. Tudi zakonodajo smo mi že zelo dobro naštudirali. Jaz mislim, da je tudi to pri njih zapoved. Recimo, enostavno ne smejo, tudi če na tihem so zato, ne smejo javno poznati. Jaz lahko iz svoje izkušnje povem, da sem svoji zdravnici rekla, mi smo na internetu najdeli, da mi meni konoplja pomagala. Kaj mislite o tem? Ja, nič ne mislim, veste, kako pomagati vam ne more. Ne poznam. Rekla, mogoče se boste večkrat bolj počutila, ampak jo je vsem želeli, čuta slovo, ko sem odhajala, in rekla, gospa, ampak veste, odločitev je pa vaša. Ja, se zato, ko vam to zdravnik vam v bistvu naspeči. In ko sem začela, se mi to je rekla, povedati mi pa mora, ker pač mi smo se analizirali videla, kako je stanje. No in ko sem jo obvestila na naslednjem obisku, sem rekla, zdaj pa jaz to jemljem, ni imela nobene negativne, niti pozitivne, enostavno ni komentirala, sprejela neznanje. Moja prijateljica, ki je spraševala o konoplji, je onkolog in je vrgla ven pa rekla, najte si drugega onkologa. In potem ga je najdla in on je pa rekel, gospa, kar vam pomaga. Jaz mislim, da dober zdravnik je tisti, ki ne oporeka človeku, ki sam zase najbolj šve, kaj mu bo pomagal. Se pravi, če jaz verjamem, da mi bo pomagal, da grem lizati zvočnik, da me ne bo v Hoserbehu, najverjetneje bo to delal za mene. Zdaj, zdravnik je tisti, ki ne sme meni reči, da to ni v redu. Mora meni reči, dajte, kar vam pomaga, potem me pa zraven spremljati, pa me opozoriti na škodo. Kako pa najdeš onkologa, ki bomo potrebili, tako ste mi rekla, da je naša kolegica? Ja, ona je čisto slučajno prišla do njega, pa če zdaj je bila tlele, kako je povedala, ko se piše. Sprašvala je, se pravi najprej to onkologinjo in ona ne, pa ne vem, kako je do njega prišla. Pojma nimam. Ampak videli se je, da je to zdravnik, ki je že marsikaj slišal, niste glih vedeli, koliko pozna ali ne, ampak verjetno je poznal tukaj, da je rekel, gospa, karkoli vam pomaga. Pa je tudi potem spremljal, pa spraševal, kako ona to. Se pravi, da je zdravnik informiran o tem, kaj njegov pacient počne. Jaz mislim, da je to bistveno. Ne da ga ovira na poti k nečemu, kar človek verjame, da mu pomaga. Začinjati koliko izvajati, Nikoli ne veš. Nisem slišal, kaj ste rekli, pa v tem smislu, nisem tako slišal. Zdaj je bilo 160 zdravnikov recimo na tem prvem izobraževanju. Pa so na koncu en test dali, pa govorili, da so zdaj ti zdravniki pripravljeni za predpisovanje konoplje. Ampak ti zdravniki pravijo, da vejo še veliko premalo, da bi si upali kar predpisovati ta zdravila. Tako da bojo tudi mogli se še izobraziti, pa še kar se jim bo zgodilo to, da bojo mogli holistično človeka gledati. Ker če hočeš ti pri konoplji doseči to terapevtsko širino, moraš ti s človekom biti konstantno v navezi. Kje pa si lahko danes prvošmo, da bo človek vsake 2 dni šel k zdravniku ali pa ga zvečer poklical, jaz sem pa ne vem, dozo povečal, ki mi recimo ni odtehtala bolečin, pa sem si jo povečal, zdaj sem pa ful zadet. Ne bo zdravnika, ki bo sredi noči dvignil telefon, ampak je bistveno, da človeka takrat v bistvu pomiriš, da je nekako normalno, kar se mu dogaja, ne se pomiri, ne vem, mogoče en košček čokolade poje ali pa lecitin, če ga ima doma, da to znižuje psihoaktivni učinek, ali pa da popije kozarc limonade, sladkane, sveže stisnjene, ali pa pinjole, imajo tudi neke snovi, ki znižujejo to psihoaktivnost. Tako da to so take stvari, ki jih bo zdravnik težko povedal človeku, če ne bo sam probal vseh teh korakov. Tako da zato jaz mislim, da so zdravniki še
večinoma precej deleč, razen tisti, ki konopljo uporabljajo, pa seveda ne smejo povedati, sej med zdravniki jih je tudi veliko, pa ne samo taki, ki zbolijo. Pa. Nisem pa povedala svojo izkušnjo. Mislim, da se že dobro vedeti z depresijo. Zelo. Nekaj sem moja zdravnica vprašala, če ona pripe, da bo do pripravka konoplje lahko predpisvala. Je rekla, nič ne vem o tem, to ni moje področje, osebno me pa ne zanima. Kakšna škoda. In da sem klicala na javno audicijo za zdravila in tehnične pripomočke. Je bila gospa kar malo nasršena, ko sem to vprašala in rekla, ja, to je pa droga, to ne morate tako imati, to je, ne veste, koliko je težkih kovin. In potem je rekla, da ne še kasneje pokličem, da pač jaz primemba uredbe dano veljavno obravnavo. Ja. Javna obravnava bi mogla biti pred sploh. Mene pa zanima, tudi je bila sploh ta javna obravnava. V državnem zboru je ponavad. Zdaj ne vem točno, kdaj bo. Mislim, da je decembra 16. Tako da na tistih stranih morajo sigurno imeti državno objavo. Kakšna literatura ali kaj, da recimo kakšna literatura, da bi se takole malo seznanjali ljudi, širši krog ljudi? A mislite prav o konoplji pa o vsem tem? Ja, recimo tole predavanje. Jaz imam tole... Nekje predvajamo. Tole... No, pa tlele vzadnje. Recimo, da bi še enkrat poslušali tole predavanje. To predavanje bo dala Mirjana na internet. Portal zamisli.si. Evo, če ga tako dam. Hopla, minus manjka, ja, minus konoplja.si, nisem opazila do zdaj. Pa najdete cel kup filmčkov, drugače pa ona nas največkrat snima, pa najdete na misli.si. Tam je pa v oddelku subkultura, predvsej o konoplji, pa tudi ta predavanja strokovna, ki smo jo že imeli, tudi tle so tudi posneta. Ampak je treba gledati kar precej nazaj, ker to se je zadnja 3 leta dogajalo. Ja. To se pravi za misli.si. Misli.si. Pomišljaj konoplja. Ja. Hopla, črtica manjka, konoplja.si. Pa na kar glej desno. Aha, Ja. Pa tle, lejte, lahko vizitke vzamete, pa je tudi napisan, pa moja številka. Tako da jaz imam tam na strani recimo en prispevek, kako konopljo uporabljamo v domači kuhinji, potem imam prispevek, kako naredimo svečke iz konoplje, potem imamo ene par predavanj različnih. Kako? Recimo, če človek to rabi, se to tudi kupi, ki ne, da bi sam predeloval, pa se s tem ukvarjal. Ja, to pa, če po pravici povem tako, da greš od enega do drugega, pa malo sprašuješ, pa pol sigurno naletiš tudi na črnem trgu. Samo vprašljivo je, črni trg, se pravi, kaj je črni trg? To ni preprodaja mamil, ampak črni trg se vedno ustvarja takrat, kadar ni uradno dovoljene v bistvu neke prodaje ali kakorkoli, in ker so seveda to stvari, po katerih povpraševanje je, se potem ustvari ta nek črni trg. Tako da, ko naj rečem, tudi se pravi, ta nekatera društva so tudi vzorce že iz črnega trga dala testirati, tako da dobi se vse sorte, dobi se odlična, fantastična, prav predelana konopla oziroma smola, dobijo se pa tudi pripravki, ki niso konoplje od blizu videli, niti črke od konoplje. No, ampak recimo, kako naj zdaj človek ve, kaj bo kupil? Tako, se pravi, kdor vam bo hotel nekaj prodati, pa ne povedati zraven kako in kaj in zakaj vam to prodaja, pa bo zbrisal, pa nikoli več ga ne slišati, ta siguren se z njemu ni več zadobiti.
Ker človek, ki ti načeloma proda nekaj, kar ni sumljivo, se bo oglasil na telefon, bo nudil podporo, bo na voljo za vsa vaša vprašanja. To jaz mislim, da je zaenkrat en indikator, ki je najbolj bistven. Da se pa konopljo tudi v laboratorijih preveriti, ker je zelo, zelo pametno, sploh kadar se je treba iti čez to 60 ml kuro, recimo pri rakovih bolnikih je to skoraj obvezno. Takrat je zelo fajn, da v bistvu si narediš analizo, da ti veš, koliko je močna ta smola in da potem vzdržuješ enako količino teh snovi, ker smole so lahko različne, odvisno z katere konoplje so narejene, ene imajo lahko, ne vem, 26% THC, ena ima pa lahko 80%. Tako da, če smo mi jedli 10% od 80%, pa smo pol kupili smolo, ki ima 26%, nikakor ne smemo samo 10% te smole vzeti. Ampak bomo mogli iti, se pravi, krat 3,5, da pridemo do tega, da nadaljujemo z enako količino, pa da jo tudi ustrezno potem povečamo vmes, kadar je treba. Tako da se tudi pri nas to že da. Spoštovane obiskovalke, črni trg se je zorganiziral in ponuditi to, ker je to nujno potrebno, zato vas prosimo, da se pomaknete pred izhodnim vratom. Hvala za vaš obisk in lep pozdrav. Nik je pa prepuščen sam sebi, če ne bo totalna tabula rasa, ne bi niti kje dobiti, niti sam sebi ne bo doze predpisal, tako zelo slabo za ljudi nekam hude bolezni. Vse zato smo pa v bistvu mi ta društva naredili, da se nas najde tudi po internetu, pa po teh uradnih registrih, da lahko ljudje pridejo k nam, pa vsak kakšne druge informacije, da se te informacije naberejo, ker pa človek zna tudi malo po internetu pobrskati, pa se sam malo bolj za sebe eksplicitno za bolezen pozanimati. Čez pa čist sam, pa da bereš to tretje, pol pa traja precej dalj časa, preden ti dobiš informacije, ki so koristne, pa da znaš do tega priti. Tako da veliko ljudi se tudi odloča, da si sami gojijo. Tam, kadar ni, se pravi, nek rak, ko moraš ti takoj, ker so tako tudi najbolj sigurni, da imajo varen produkt. Zdaj, to imam še eno brezplačno svetovalno pisarno, odpiramo na Brnčičevi. Smo rekli že, da jo v septembra, pa nam ni ratal, Brnčičeva 31. Tako smo rekli, da zdaj, ko v koncu sejma, začetek decembra, pa res štartamo. In tam bo tudi en zdravnik na voljo za spremljanje človeka, ki se bo za to odločil. Tako da... Kako bomo to svedali? Dajte na hopla-konoplja.si spremljati, jaz bom sigurno objavila, ko bo to zašibali. Pa tudi, veste, kje bo verjetno pisali, v Misteriji, Darvija, Pešerjevja. Upajmo, da bojo novinarji kaj zagrabili, no? Vas lahko pokličem? Lahko. Eno vprašanje za tiste, recimo, da smo še zdravi, koliko bi bilo koristno dnevno pojesti konoplje za vzdrževanje zdravja? Če greste na olje, priporočajo zjutraj na tešče eno čajno žličko. Vsak dan. Konopljina moka, jo boste težko 1 kilo pojedli. Se pravi, če se kruh speče, boste pojedli kos ali pa 2, mora biti v tistem dnevu. Če bi recimo delali, jaz kuham recimo fižolovo juho, pa pol namesto navadne moke dam na olje pa na čbulo eno tavelko, tako fejst polhno žlico tega zmletega cveta konoplje za industrijsko rabo z semeni vred, pa je to za nasosan. Recimo, eno res fejst polhno. Se zato. Če se pravi, to je dokaz, Pa je eden veliko konoplje uživate, da naredite tudi. Priznam. Konopljin protein se dela pa tudi iz zmletih semen. To je v bistvu samo bolj na fino zmleta moka, bi jaz rekla. To je spravo zgoščanje v mahu. Evo. Pa je že uporabljati. Evo, super. Si pa tudi si? Pa kakšen čaj sem pa, ki ga tudi na avte 5 litrov spiva, ne?
Mislim, vsak dan ena šalca čaja v kamot. Krajčko, ali pa kaj da, Ki se pravi, to so te kapljice, ki se dobijo na tržišču, so tudi precej oropane v bistvu kanabinoidov s konoplje, ker je pa nas tak zakon, da ko ti, se pravi, konopljo predeluješ, včasih pride več THC-ja ven, kot je bilo predpisano, zaradi tega procesa pregrevanja, dekarboksilacije, in potem ti to lahko prodajaš samo, ko zrečiš toliko, da ne vsebuje več kot 0,2. Kar pa pomeni, da potem tudi CBD-ja ni toliko noter, kot ga vi Jaz sem rabi. kupila CBD-ja, vse koliko 30%. Ste ga dobila Ja, celo? dela ga pa eden v Novi Gorici, pa se zdaj ne spomnim imena. Čisto uradno, naročeno po pošti rešilo. Zato, ker je manj kot 0,2% THC-ja, in je to čisto dovoljeno. Ja. 30% CBD. Ja, in tiste pa vračajo, To je to pa ni prepovedano. dovoljeno prepovedati, samo daš imeti vsaj 10 arov. Ja. Tako da, ja. 10 arjev pa imam pa jaz preveč za mojo družino. 10 let ne bilo treba nič, če se spravlja. To je, ne, se pravi, vi bi radi, da imaš lahko tudi eno gredico. Za sebe, vse pravim, to bi bilo čisto Koliko je to visoka zraste? Predvsej odvisno od sorte. Ne toliko. Lahko zraste tudi 5-6 metrov, lahko pa ostane taka majhna. Če bi bila majhna, se jo lažje skrije. Ja, treba pa je take sorte iskati, ki ne zrastejo preveč visoko. Je pa tudi dosti odvisno, če jo že, ne vem, aprila ali pa maja v zemljo takneš, bo ona do avgusta samo rasla, pa še pol nekaj časa preden začne cveteti. Če jo daš pa junija noter, pa verjetno težko da šla, ne vem, višji od takole. Ali pa če jo daš avgusta not, bo ostala tak rdečkena, ne? Koliko pa rabi svetlobe, rabi veliko svetlobe? Najraješ mi jutranje sonce. Ja. Koliko se ona se odziva na sonce, a ne, kadar, ko se dan začne krajšati, ona ve, da bo počas prišla zima in takrat začne podcveteti. Tako da se to sproši. Razen pri enih sortah, ki se jim pa rečemo avtomatiki, tista pa v 3 mesecih od semena do konca zrase, pa ni važno, je to od decembra do marca, do februarja, ali ne vem, od aprila do julija, ali od avgusta do +3. In to na vrtu lahko skupaj z vrtinami? Lahko, ampak pač sezono loviš, ne. Nekako moraš vedeti, da se pravi, odkar jo posadiš pa tam do začetka avgusta raste, potem pa še nekaj časa traja, da se cvetne, pa da dozori. Je pa spet odvisno, ene sorte bodo docvetele, ne vem, 2, 3, 4 tedne lahko prej od drugih. Tako da pri nas zunaj načeloma zbirajo bolj zgodne sorte, take, ki tam nek začetku septembra največ, do konca septembra jih že lahko pobereš, ker pa je preveč vlage in potem je dovzetna za plesen in potem gre vse k vragu. Tako da se največkrat zbirajo te bolj zgodne sorte, za tiste, ki to doma gojijo.